Suhost nožnice ni povezana samo z obdobjem menopauze, zgodi se lahko ženski kadarkoli in vsaki se vsej enkrat v življenju vendarle zgodi. Ni pa tukaj samo suhost kot taka, v to kategorijo spada namreč tudi srbenje zunanjega spolovila, bolečine med spolnim odnosom, pogosta glivična vnetja in tudi pogosta vnetja mehurja in pa izcedek iz nožnice. Danes bomo govorili o tem, kaj točno lahko ženska naredi sama na podlagi treh stebrov. Torej, kaj v prehrani, kaj pri navadah in katera dopolnila ji bodo preverjeno resnično pomagala, pa ne samo dopolnila, tudi druga pomagala, pri katerih bo uporabila tudi eno takole zadevco. Zanimivo bo, v moji družbi pa dr. Urška Videmšek, lepo pozdravljena, dobrodošla. Torej, kot vzroke za suhost nožnice si navedla kar nekaj stvari, če jih preberem. Hormonsko neravnovesje, lahko so tabletke krive, obdobje po porodi, med dojenjem, menopauza, stranski učinki zdravil, operativni posegi, uporaba tamponov, stres, premalo spanja, utrujenost, izčrpanost. Ampak kaj pa je skupno vsem vzrokom? Skupno vsemu je pa padec estrogena. To je vsemu vzrok, ne? In takoj, ko nam estrogen pade, kaj se zgodi? Nožnica postane suha, sluznica se dobesedno posuši, stene nožnice postanejo take toge, trde, ne, ščemenje. Kot suha sliva. Ja, kot suha sliva je točno. Ne bi tega. To je pol povezano še z vsem tem občutkom bolečine, neki, ko ne veš, kaj ti neki dol ne paše, ne, ampak to je vse povezano s padcem estrogena. In najbolj boleče, ne, tudi na libido se zagotovo pozna. Ja, ne? Zelo se to pozna na libido, ker enostavno nimaš ne volje, ne energije, vsi oni izgovori, boli me glava, tedi so prva liga, ne? Ker enostavno toliko močno to vpliva tudi na libido. Ne? Nikoli ne bom tukaj pozabila, kaj je meni mentor za dolgoživost rekel. Je rekel, lej, zdrav človek je človek, ki ima željo po spolnosti. Ne, ki čuti to potrebo in da če je odsotnost te potrebe, ne glede na to, a je človek samski ali v zvezi ali v zakonu ali ne vem kakorkoli, da je to znak neravnovesja v telesu, hormonskega dibalansa ali pa nekega čustvenega vzroka, da zdrav človek čuti potrebo. Res je. Ta libido je res. Premalo govorimo o njem, ne? Ko reče kdo, ja, imam velik libido, ga gledam, ampak ja, res ga gledam, ja, peti stran, ampak to je nekaj nujno potrebnega za zdravega človeka, ne? Da smo res živi, da čutiš to živo so v vsaki celici. Ne? Odlično, in če se vrneva zdaj na ta padec estrogena, ki je torej krivec za vse težave, ki se pojavljajo tam spode na področju vagine, na splošno suhost vagine zelo vežemo z obdobjem menopauze. Ampak ni nujno, da je to samo. Ne, res ni to nujno. Nekako vedno vse te sindrome z nožnico, z valungami, vedno vežemo na meno. Ampak to se lahko zgodi res po porodu, pred porodom. Ženskam, ki so, rečemo, na umetnih oploditvah, se to lahko zgodi. Ne? In to se zgodi lahko ne tisti trenutek, ko so na terapiji, ampak pol mesece. Ne, po terapiji, zaradi tega, ker je tako hormonsko neravnovesje v telesu. Ne. Lahko se to tudi najstnicam zgodi. Takoj, ko je hormonsko neravnovesje, se lahko to vsem zgodi. Ne. Teda bi mogle biti vse ženske pozorne na to. In takrat takoj urgirati, takoj začeti dogajanje, spremljati, ne, da se to ne bi trajalo dolgo časa. Predvsem pa, da se ne ponavlja. Točno ne. To. Točno evo, pri vnetju mehurja smo vam že leta nazaj zaupali, kako lahko to odlično, hitro in učinkovito rešujete z demanozo. Najbolj pocen, ne samo za telo, tudi za denarnico in vse ostalo. Danes pa torej o suhosti nožnice s opaco estrogena in tri stebre bova postavili. Prvi steber bo steber prehrane. Kaj pri prehrani moramo narediti za to, da bomo podprli zdravje naše nožnice, da ne bo suha, da ne bo težav s tem? Prvo kot prvo, tako kot vedno, ekološko, lokalno, sezonsko. Sadje, zelenjava, sezonska je to. Proč v sladkor, ker to je lepo hrana za vse mikroorganizme. Ampak, a veš, kaj ti povem, ne? Če bi na sladki hrani, pa procesirani hrani pisal, pozor, tveganje za suho nožnico,
Mislim, da bi bila to super reklama. Mislim, da bi da ja, bi, ne bi šla prodaja. Ne bi šla prodaja. Res ne bi šla. Ne? Ampak to je res ključno, je to za suhost nožnice. Ne? Pa vsevno pomankanje zdravih maščob. Mi moramo vedeti, hormoni rabijo maščobe. Te kvalitetne maščobe. Ne? Meni je najbolj lušno, da si vsaka predstavlja, da hormoni plavajo v tej maščobi. Ne? To, ki je nujno potrebno. Tudi možgani plavajo v maščobi. Ja, ja, ne? Ja. In dejansko mi je zanimiv mi je ta podatek, kjer dejansko govorijo, da je ta v 90-ih proti 2000 je bila prav gonja na te maščobe. A ne? Ja, povsod je bilo sam fat free. Low free pa tak naprej. Ja, čist. In ravno v tem obdobju je bilo potem največ žensk, ki so imele probleme tudi z neplodnostjo, ne samo z temi zadevami. A ne? Ja. Se pravi, mi rabimo zdrave maščobe. Maščobe niso naš sovražnik. Ne. Govorimo o zdravih maščobah. Vse zdrave maščobe, tudi vključno z oreščki, z semenkami, to je vse zdravo. Mm-hmm. Treba je to si privoščiti. Ne, joj, to se bom pa zredila. Ne, to mi rabimo. Naši hormoni to rabijo, možgani to rabijo. Ne? Mm-hmm. Teda, mirne duše si privoščimo, prgišče, ne vem, oreščkov, semenk, ne, hladno stiskana mm-hmm. olja. Ne? Dajmo si to privoščiti. Ne se šparati pri maščobah, zdaj bo pa kdo rekel, aha, se sem vedel, pečena rebrca niso tako slaba. Ja, pa je spet svinjina, ki ne gre skozi. Okay. Ne? Okay, odlično, hvala, da si tole povedala. Zapisala si tudi ekološka bazična hrana. Se pravi, govorimo o alkalizaciji, o hrani, ki nas zakisa in to ni kisla hrana, ampak hrana z visokim glikeničnim indeksom. Ja. In tukaj je res nujno potrebno dodajati čim več zelenja. Čim več zelenja. Ne? Vsak letni čas nam nudi neko zeleno stvar, rečemo, spomladi regrat in vse solatnice, v jeseni imamo brokoli, križnice. Ne? Vse to dajmo izkoristiti. Dajmo te stvari izkoristiti, ker to bo res alkaliziralo nazaj telo. Pa ne samo danes, to je v bistvu tek na dolge proge, jaz najrajši rečem. Ne? Zato si me dopolnila, sicer zdaj prehitevam, dodala tudi eko zelenje. Ja, ne? Tudi. Se pravi zelenje, kar se tega tiče. Kvalitetne maščobe sva ugotovile, sladkor sva rekle fermentirana hrana, se pravi kisla repa. Super. V jesenskem času fantastična, ne? Kimči, potem razne kombuče, kefiri, te vodni kefiri, to super podpre črevesni biom. Ne? Mi moramo vedeti, da vse izvira iz črevesnega Ampak bioma. Ampak kako zdaj črevesje, če mi dve govoriva o nožnici? Ja, se to je tisto, doben ne zna povezati. Okay. Se pravi, ko bo črevesje polno dobrih bakterij, bo vaginalna flora Res je, taka, kako res mora je. Biti. Moramo tudi vedeti, v črevesju se tudi hormoni presnavljajo, nastajajo. Ne? Zato to je ključno črevesje. Evo, greva še na dopolnila. Omenila si promen mikrobioma, se pravi, tole je stvar tudi, s katero si lahko spirajo nožnico. Ja, res je. Super. Za spiranje nožnice, za kopeli, ja, mikrobiom 30, to je Se pravi, prva liga. Zmešaš ena proti tri. Ena proti štiri. Zdaj, rekla, ja. Mečken se je treba poigrati. Katera koncentracija je najboljša za vsako žensko. Evo, ne? In potem zmešaš in recimo lahko uporabiš tudi kaj takega, če pa nimaš pa, ne? In dejansko greš v nožnico in spereš. In si ubrizgaš, ja. In si ubrizgaš in spereš, pa pol malo noge v luft, ne? Ja, ležat, tako je stara mama rekla, ležat pa noge v luft, ne? Odlično. Potem ga pa tudi piješ, ne? Ja. Ena jušna žlica zjutraj. Ja, na tešče. Najboljše lahko čisto. Mečken bo kislo, lahko se razreči, mečken z vodico, ampak mislim, da bo šlo brez problema čisto. Super. Tukaj imamo tudi adaptogene za pomlajevanje organov, med drugim tudi nožnice, a ne? Tudi. Ker tukaj adaptogeni pomlajujejo celo telo, sinhronizirajo vso telo naenkrat. Ne? Da deluje kot en orkester. Ja, res je. In mi rabimo dirigenta in to so ti naši adaptogeni. Odlično. Joni jajčka so kristalna žadasta jajčka, ki se jih ustavlja v nožnico in to ne, tudi bojda vpliva. Kaj praviš na to? Tudi vpliva.
tudi vpliva. Pozitivno. Pozitivno, ne, sploh rečemo, vsi se staramo. Ne, in zelo dobro je, da začnemo zgodaj z njimi in potem tudi kasneje v meni ne reči, to je za stare, ne, ne, dajmo to vzdrževati, ker joni jajčka res ohranjajo energijo, vitalnost, maternice, nožnice in tako naprej. Odlično. Hvala lepa za vse tele informacije. Torej, en ta krasen povzetek lahko najdete na klepetobkavi.si. Pogledali smo si, katera prehrana da, katera ne, katere navade da, katere ne in seveda tudi, katera so tista pomagala, s katerimi si lahko pomagamo. Seznam vsega tega, tudi tistega, kar ste mogoče prvič danes slišali, pa joni jajčka, pa spiranje vagine z fermentiranim mikrobiom 30 in podobno, najdete na klepetobkavi.si. Tam tudi video knjižnica in številne vsebine, tudi recepti alkalne hrane, tašne, ki vas bo dejansko spravila v red. Preverite brezplačne priročnike pod zavihkom brezplačno na klepetobkavi.si.